Zdaj naslov predavanja je Demografski trendi v Sloveniji in svetu s potencialnima dvema podnaslovoma Evropska demografska zima, ker to je tista osnova za današnjo predstavitev. So pa to tudi moje izhodišče za belo knjigo demografije, slovenske demografije, ki jo nameravamo izdati. Izdati jo nameravamo iz tega, kar bodo današnji govorci govorili, pa tudi iz prispevkov v drugem delu popovdne. Prihajam z inštituta Jože Štefan in sem zelo trd znanstvenik, se pravi zame je 1 in 1, 2, če lahko tako rečem. In ja, kar nadaljujemo. Torej, tale knjiga, ki zdaj kroži okrog, verjetno vsi poznate, naslov je Slovenci izumirajo in govori približno na isto temo, kot bo današnje kratko predavanje. Je pa popovdne tudi konferenca Demografski izzivi, ki je že 11. leto. Profesor Janez Maračič je predsednik programskega odbora in je verjetno vrhunski demograf, saj kolikor ga jaz poznam in druge kolege iz Slovenije. Sam sem pa predsednik koordinacijskega odbora. Teza ena, predstavil bom tri teze. Teza ena je, da prevelika rast prebivalstva uničuje civilizacijo in planet. Prav oboje. Zdaj, če se bo prebivalstvo naprej razraščalo tako kot do sedaj, bo slejko prišlo do neke točke preloma. To vidite na te prvi sliki levo. Na sliki levo vidite rast prebivalcev. In vidite, da raste približno po eksponentni obliki. Tukaj na drugi sliki vidite isti podatek, ampak nekoliko drugačni skali. In vidite, da ko raste število prebivalcev, tako proporcionalno hitro izumirajo živalske vrste. Za časa druge svetovne vojne je bila rodnost približno 5 in s tako rodnostjo bi v 13 generacijah za današnjega stanja prišli na enega prebivalca na kvadratni meter površine, v 40 generacijah bi pa prišli na 1 kilogram zemlje, kar je seveda nesmiselno. Preoblikovali smo polovico kopnega, polovico fosilnih goril smo skurili, izumiranje vrste 100-krat hitreje kot normalno, v 40 letih je izumrlo 50% živali ali v kilogramih ali po številu osebkov, v 27 letih so v Nemčiji namerili 75% manj žuželk in zato je govora med strokovnjaki o 6. velikem svetovnem izumiranju. Torej knjigo desno bi toplo priporočil The Sixth Extinction od Elizabeth Colbert. Še nadaljujemo s prvo tezo. Tudi vpliv na ljudi je kljub podaljševanju delovne in pa življenjske dobe marsikateri komponenti zelo negativen. V eni generaciji se je število sperme pri mladih moških zmanjšalo na 50%. To vidite, ta slika desno, Newsweek je to poročal. In če pogledamo nazaj na okolje, nadaljuje se globalni prodor invazivnih vrst. V bistvu se nadaljuje masakr biodiverzitete, se pravi število živalskih vrst se neverjetno hitro zmanjšuje. Primer, tukaj levo zgoraj vidimo nutrije, to je posleto v Ljubljani. Vsi govorijo, ja, prijazne živalce in tako naprej, ampak v resnici so svet navedeni med 100 najbolj škodljivimi in to pomeni, da vse te globalne vrste izkoreninijo vse lokalne in zaradi tega postane cel svet bolj ali manj uniformen. In je treba to na vse načine preprečiti, vse invazivne vrste, rastlinske in živalske, je treba maksimalno odstranjevati. Stroka to ve, ampak kako prepričati medije, kako prepričati prebivalstvo, da bi to počela, to pa ostaja še vedno veliko vprašanje. Ambrozija, tukaj vidite prodor ambrozije v Sloveniji, nekaj desetletij je vmes, je med najbolj alergenimi rastlinami na svetu, ne samo v Sloveniji. Če pa pogledate Slovenijo, potem pa vidite, da še naprej masovno uničujemo okolje, po številu kilometrov avtocest na prebivalca, po številu kvadratnih metrov trgovskih centrov na prebivalca. Skratka, po mnogih številih, mnogih teh kriterijih smo že žal na prvem mestu celo na svetu. In ta razvoj se kar nadaljuje in premalo razmišljamo strateško, kako bi veljalo ravnati in upravljati. Gremo na tezo 2. Slovenci, Evropejci, Belci izumirajo. Tukaj levo zgoraj vidite delež svetovnega prebivalstva. Leta 1950, malo po drugi svetovni vojni, je bilo 22% Evropejcev.
leta 2100, tukaj vidite, je pa evropejcev le še 6% v svetu. 6% v svetu ne morate kaj posebnega pomeniti. Po prebivalcu približno bo živelo v Aziji, po prebivalcu približno pa v Afriki. No, tisto najbolj znano ime je Gérard François de Mont, ta je tudi skoval termin Evropska demografska zima in po teh projekcijah bo leta 2100 20-30% manj vseh teh omenjenih skupin ljudi. Rodnost Slovencev, Evropejcev, Belcev je med 1,5 in 1,6, za trajnost potrebujemo 2,1 otroka, to je tisti ideal, ne? Se pravi, pri tem številu, število ljudi ne raste, niti ne upada. Pogosto slišimo, ja, se to pa ni res, nihče ne izumira, pa si pogledamo številke, to so študije iz Amerike in to je modro je delež Belcev, modro je bi delež Belcev in tukaj vidite, da strmo upada, okrog leta 2040 bo Belcev približno 50% in potem, če potegnete ravno črto, vidite, da jih ne bo več. Ne? Taka je projekcija, če se bo, ne bo nič spremenilo. Moram reči, da sicer tega jaz ne razumem najbolje, kateri črni so pa Hispanjolci in osebno jih ločem približno tako, da oni govorijo špansko, eni pa angliško. Ne? Mi pa zgledajo precej podobno. Kot veste, sem pač inženir, doktor inženirske znanosti. Če pogledamo ljudi, ne, tole so neandretalci, tole smo mi moderni ljudje, neandretalci so tu živeli 300.000 let, takrat, ko nas modernih ljudi sploh še bilo ni. Ne. No, potem smo prišli iz Afrike mi in pač te so pa izumrli. Mi smo bili črni, ko smo prišli iz Afrike in potem ali smo se križali z njimi, ali dove zakaj smo potem še mi dobili belo pot. Ampak neandertalci so bili moderni ljudje, tako genetsko so bili praktično zelo podobni nam. Drugače pa, no, izumrli so približno 30.000 let nazaj, medtem ko so tile ljudje, Homo florensiensis, ti ljudje so pa izumrli pred približno 10.000 leti in so živeli tam nekje v Indoneziji. Bili so pa en meter veliki in genetsko stari nekaj 100.000 let. Kot vidite, ne, presenetljivo, kako velike demografske spremembe se dogajajo. Svetovna rodnost trenutno je 2,4, ZDA ima rodnost 1,7, Evropa 1,5. Je še primeri izumiranja. Indijancev je bilo leta 1500, takrat približno, ko smo jih odkrili, takrat jih je bilo okrog 55 milijonov, danes jih je 2 milijona. Aboriginov je bilo pri odkritju 1,25 milijona, danes jih je 50.000. In če pogledate 8 ključnih evropskih voditeljev, leta 1951 so imeli 32 otrok, danes imajo pa 2 otroka. In po projekcijah bo Slovencev leta 2100 samo še 1 milijon, se spomnite pesmi, samo še milijon, samo milijon nas je, no, spet gremo nazaj v stare dobre čase. Ne? Seveda, če bodo projekcije veljale. Posledice so seveda gromozanske. Posledice niso samo zmanjševanje števila, ampak tudi kvaliteta življenja, problemi kulture, pokojninskega sistema in je to izvor vseh teh problemov, ki se jih niti ne zavedamo v javnosti. Zato je to primarni problem, ki se bi ga bilo treba lotiti, da bi potem lažje obravnavali vse ostale. To je teza. Ne? In tole, kar vidimo, so... Tole, kar vidimo, je potrošnja srednjega razreda. Srednji razred se šteje za tist ključni razred, ki najbolj kvalitetno živi. In tukaj vidite, ne, kakšen delež svetovne te potrošnje predstavlja določena skupina. Rdeče je Evropa in vidite, da je kar dominantna. Trenutno smo dominantni v svetu. V Evropi je najboljše življenje. To kaže ta slika. Ampak ta delež se bo zmanjševal. Črna je Amerika, ampak malo nas bojo prehiteli Kitajci, to je ta modra spodaj, potem nas bodo prehiteli pa Indijci. In kot take kriterije pokažeš, vidijo ljudje, da je to res nenavadno. Torej, zdaj, teza tri pa je, da je nek pritisk, da se zmanjšuje rodnost in to je po svoje smotrno, ne, ker rodnost se ne more kar nadaljevati s takim tempom. In možen razlog je, da to promoviranje točno s tem razlogom, recimo Kitajska naredi tako, da predpiše število rojstev, medtem ko pa v Sloveniji oziroma Evropi in svetu skušamo pa to doseči preko medijev in preko teh drugih načinov. Zdaj, a se mi tega zavestno ali pa nezavestno zavedamo,
oziroma to izvajamo, to pa mi ni jasno. No, prihaja pa do ignorance, medijske, politične ignorance tovrstne dogodkov, tako da ta državni svet je velika izjema, da se lahko kaj takega sploh zgodi. Običajno to nekje odrineno na neko obrobje. In kot vidite, so se že zgodili neki protesti, govorijo o skočevanju, o ksenofobiji, omejevanje pravic žensk. Ne vem, kje v današnjem prispevku, mojem ali pa kakšnem drugem, boste videli kakšno omejevanje pravic žensk in podobno. Naslednji problem je emancipacija žensk. Vemo, da je to en iz ključnih kriterijev, da se zmanjša rodnost, če morajo ženske zbirati med kariero in otroci, in je seveda kariera nekako preferirana kot boljše, bolj kvalitetno, potem otrok toliko manj. In ključno je še, da se varno okolje, v kateri imajo ženske lahko otroke, da se to zmanjša. Tipičen način je to, da se klasične družine, pa naj bojo krščanske, muslimanske ali katerikoli druge, da se te družine nekako zamenja z nekimi alternativnimi in v teh alternativnih je pa potem otrok bistveno manj. Matjaž, samo še sklep, prosim. Samo še sklep. Smo že čez 10 minut? Dalej čez. No, potem pa pohitimo. Zaključki. Prevelika rast prebivalstva bo uničila civilizacijo, to je bila prva teza, če se bo nadaljevala. Teza dva je, da Slovenci, Evropejci, Belci izumirajo, to kaže številke. In teza tri je, da nekako se to promovira preko medijev in drugih sistemov. No, na koncu pa še šala, vsi mi rečejo, vse imate številke, imate vse prav, ampak dajte kakšno šaljivo tezo povedati na koncu, da bo bolj zabavno. In šala je tale, ne, vidimo dela prost dan izumiranja Slovencev. Če že praznujemo Prešernov dan kot dan smrti, pa lahko tudi tak dan uvedemo. Hvala lepa. Ja, hvala lepa, kolega Gams.